Obe prizorišči pripravljamo na ta fantastičen dogodek, na največji ženski športni dogodek v zgodovini Slovenije. To bo dogodek, ki si ga bomo zapomnili, ki orje ledino na področju trajnosti in opolnomočenja žensk. In zato ta mala pozornost, ki smo jo nekako v Ljubljani si zamislili in od danes naprej že deluje, so pač silhuete žensk na semaforjih na 4 lokacijah v bližini Stožic. Mi računamo na vse navijače, vsak glas šteje. Verjamem, da bodo Stožice polne in da bodo tudi v finalnem delu navijale za slovensko žensko rokometno reprezentanco.